Uroš, ne znam dati skrivo. Uroš, ne znam skrivo. Tako je, dobro. Prihajal na ta mandat, se nisem predstavil, da bo to kino odpiral. Nekako se ni bilo v planu. In moram povedati nekaj dejstv, ki mi pomagajo v današnji otvoritvi. Ko sem bil zelo mlad, ne zdaj kot sem dedek, sem bil kinofil. Včasih ni bilo druge zabave in nekako sobota, nedelja, po trikrat na dan. Treh, šestih, devetih, to je bil moj nek program, da sem obiskal kine. In zadnji film, ki sem ga videl, je bil prav te dvorane. Najmo se 20 nazaj, lasta s prijateljem dr. Dorenškom. Ne bom pojedel vsebine. Zdaj sem mislil, da je pravi film zbran, da ni kakšna kavbojka, ker kavboj smo že bili tu v praksi, ko so ta vrata zapirali, ne, na kavbojski način. In jaz sem prepričan, da je dobra volja, če veliko znanje, in tu se zahvaljujem načelniku Grilcu, njegove ekipi, ki je prišel z idejo sred leta in rekel, zdaj pa moramo film narediti, obnoviti, naredil program, naredil vsebino, postavil cifro, koliko se stane, ki smo na mesti svet, mislim, da ni noben, da so proti, no in pripravljal tudi direktorcu. Rezultat tega pogovarjanja, ki ga začel pravim dr. Grilc, je danes tudi na prečest, danes tudi vsi vi. In jaz srčno upam, da bo to dober program, da bo ta lepa dvorana vredno polna. Poživamo danes večer in hvala lepo vse skupaj, da prihajate s prijazno voljo pod mesto Ljubljana. Srečno Ljubljana. V knjigi gostov smo se lahko pogledali prvi opis gospoda župana, ki je zapisal kino mojega otroštva oziroma kino moje mladosti. Kolikim ljudem je bil to kino mladosti? Koliko ljudi se bo zdaj, lih zaradi tega, ker je to kino mladosti njihove, ljudi se bo zdaj zaradi tega vračalo? Ja. Zelo dobro vprašanje. Namreč to je tisto vprašanje, ki smo si ga v bistvu zadali takrat, ko smo začeli razmišljati o programskih načrtih. In glede na to, da nam je bilo jasno, da je to mestni kino, smo razmišljali predvsem o vseh tistih generacijah, ki jih na ta prostor vešajo posebni spomini, izkušnje, skratka konkretne konkretni doživljaji iz njihovega življenja in v bistvu mislim, da je to en velik krog ciljne publike, ki jo prej morda umetniški kino ni zajel in ki jo vsekakor verjetno ne zajamejo vsi multipleksi. Skratka, mestni kino je zagotovo kino za vse te ljudi, ki so nekoč v kino domor uživali. Danes bančni rob, jutri pred premiera Vojne za vodo, v naslednjem tednu lepo, težko je biti film, je vse tako, ne? Kaj še pripravljate zdaj v tem otvoritvenem tednu v bistvu? Torej, tako kot si rekel, vmes je pa seveda v petek še otvoritev razstave fotografij, torej Šijanovih fotografij Vrtoglavice. Potem je tukaj sobotni žur za vse tiste, skratka, to bo tak žur, ki je predvsem za vse tiste, ki niso vabljeni, zvabili. Potem je to seveda še program naših kratkih. Torej, v ponedeljek zvečer bomo prikazali tri kratke filme slovenske, Cvitkovičevega, potem animirani od Dušana Kastelica in pa Luzarjev film. V torek bomo pa na nek način slavnostno odprli tudi našo filmsko knjigarnico, čeprav obratuje že v celem otvoritvenem tednu. Potem bomo pa odvrteli še film Na robu ljubezni, ki je pa tudi ena posebna zadeva. Gre namreč za predpremiero, ki jo skupaj z distributerjem Carantanio Cinemas pripravljamo kot v bistvu eno ekskluzivno priložnost za to, da si ljudje ta film ogledajo v mestnem kinu, kajti sicer bo njegova pot v drugih kinih. Ja, najlepša hvala za enkrat in veliko uspehov še naprej. Najlepša hvala. Pa se vidimo v mestnem kinu. Se vidimo v kinu.